Zdaj imate pol minute časa za sestavljanje najdaljše besede. Ko boste pripravljeni, lahko začnemo. 3, 4, zdaj. Srce je lahko. Srce je ok. Pa še kaj možga. Srce je. Samo srce. Našli ste besedo srce. Navijači, imate še vi kakšen predlog? Cesar. Cesar? Ok. Vaša izbira je pravilni odgovor. Beseda Cesar vam je prinesla 11 točk.